Pozdravljeni na današnji novinarski konferenci po 149. seji vlade. Direktor Urada za informacijsko varnost, dr. Uroš Svete, bo predstavil predlog zakona o informacijski varnosti, ki ga je danes potrdila vlada. Pozneje se nam bo pridružila še ministrica za zdravje. Izvolite. Najlepša hvala za besedo. Spoštovani, Vlada Republike Slovenije nadaljuje z dvigom odpornosti slovenskega kibernetskega prostora. Tako je po finančni kadrovski konsolidaciji danes potrdila besedilo novega zakona o informacijski varnosti, imenovana tudi ZINF-1, s katerim bomo dejansko tudi na področju, se pravi, pravnega okvirja in zagotavljanja kibernetske in informacijske varnosti naredili korak naprej. Sam predlog zakona ima dva osnovna cilja. Prvič, da se prenese NIS-2 direktiva v slovenski pravni red, in drugič, da okrepimo in nadalje razvijamo zmogljivosti slovenske kibernetske obrambe, ki smo jih zastavili že v zakonu iz leta 2018. Ključne novosti oziroma ključni poudarki iz zakona so seveda vezani na usmeritev v celotno, tudi v celotni ekosistem, v celotno družbo, kajti zavezanci po zakonu bodo tako gospodarske družbe in podjetja, kot tudi seveda javna uprava. Skratka, zaradi NIS-2 direktive širimo sektorje kot tiste, ki bodo zavezani po zakonu, po drugi strani pa tudi enotna metodologija določanja zavezancev na ravni Evropske unije širi število teh zavezancev v Sloveniji, tako da jih pričakujemo kar več kot 1000, ko bo seveda proces samoregistracije končan. Po drugi strani se informacijska varnost danes ključno usmerja v dvig odpornosti in seveda tudi konkurenčnosti slovenskega gospodarstva, ki, kot veste, je izrazito izvozno naravnano, je del širših dobavnih verig in kot tako seveda pomembno vpliva tudi na ostale seveda segmente v Evropski uniji in širše. Zato sam zakon smatramo kot pomemben korak k temu, da bo dejansko prišlo do boljšega zaznavanja, hitrejšega odzivanja na kibernetske incidente, predvsem pa do bistveno manjše gospodarske škode, ki so jo kibernetski incidenti v zadnjih letih v Sloveniji in tudi v drugih državah prinesli. Ko omenjamo slovenske specifike, naj omenim tudi naše pobude in cilje iz zakona, ki so povezani z zmogljivostmi. Skratka, v zakonu so predvidene tehnične skupine kot dodatna pomoč v primeru, da bodo imeli zavezanci kibernetske incidente. Dodatno se razgrajuje kibernetska obramba, vključno z kibernetsko rezervo, se pravi, vključujemo tako zasebne kot tudi seveda javne entitete. In seveda vzpostavljamo tudi proaktivne elemente kibernetske varnosti, zlasti v povezavi z novo nastalim situacijskim centrom kibernetske obrambe, ki ga dejansko delamo tukaj na medresorski ravni in ga vodi urad. Tako da menimo, da bo glede na vse izkušnje, ki jih imamo v zadnjih letih, ko je kibernetski prostor postal pravzaprav en glavnih momentov tudi v geopolitičnem smislu, da bomo s tem zakonom dodatno okrepili tako sodelovanje, kot tudi obvladovanje kibernetskih incidentov in kriz, tako v Republiki Sloveniji, kot tudi seveda znotraj Evropske unije. Hvala lepa. Hvala lepa. Novinarska vprašanja. Leja Majcen, STA. Zanima me, kako bo ta zakon izgledal v praksi, če lahko poveste. Omenili ste, tako v javnem sektorju gospodarske družbe bodo, ne vem, na nekaterih teh podjetjih, če tako rečem, ali pa pač, kar se javnega sektorja tiče na ministrstvih, ne vem, posamezne službe, ki bodo skrbele za to, kako bo to izgledalo? Torej, prvi korak seveda je, da bodo morale vse entitete izvesti tako imenovano samoregistracijo. Se pravi, mi bomo seveda nudili podporo, ustrezno informacijsko podprto, da bodo, zdaj če govorimo o podjetjih, zlasti srednja in velika podjetja v sektorjih, ki so navedeni, ob dejstvu, da bodo imela seveda zadostno število zaposlenih in pa sam prihodek, postala zavezanci. To je zdaj prvi korak.
Nadalje, kot ste vprašali, pa seveda bodo morali vsi zavezanci, ne glede na to, ali so iz javnega sektorja ali iz gospodarstva, sprejemati določene ukrepe. Teh ukrepov je 17 in so na ravni Evropske unije usklajeni, torej enaki za vse države, od seveda tega, da bodo izvajali oceno tveganj, da bodo imeli načrte za obvladovanje kibernetskih incidentov, da bodo seveda imeli načrte za neprekinjeno poslovanje svojih bistvenih storitev, da bodo sodelovali seveda z ostalimi deležniki in tako naprej. To seveda pomeni, da bodo po eni strani morali sami pri sebi urediti področje upravljanja z informacijskimi tehnologijami in drugič, da bodo, vkolikor bo taka narava procesa, tudi to isto zahtevali od svojih dobaviteljev oziroma zunanjih partnerjev. Seveda, zaželeno je, da imajo vsi zavezanci lastne zmogljivosti. Realnost je pa v Sloveniji takšna in tudi širše, da je zlasti število strokovnjakov tu zelo, bi rekel, omejeno in zato se bodo morala povezovati tudi navzven, tudi z državo, tudi z, bi rekel, asociacijami znotraj posameznih panog in potem na ta način zadeve postavljati. Naj še to povem, dejansko kibernetska varnost se s tem zakonom in z NIS-om vrača v svojo osnovo. Torej, to ni tehnično vprašanje, ampak je vprašanje upravljanja. Torej, vprašanje poslovodstva, vprašanje odgovornih oseb in vprašanje pa zapravo, na kakšen način danes digitalna tehnologija nam kot javnemu sektorju ali pa ostalim sektorjem pravzaprav omogoča sploh delovanje v bistvenih storitvah in smereh. In to je tisto, kar je ključno, ko se potem tudi sprašujemo, na kakšen način jo varovati in kako jo pravzaprav tudi upravljati, da bomo imeli lahko čim manj kibernetskih incidentov oziroma čim manj varnostnih dogodkov. Omenili ste Center za kibernetsko ali informacijsko varnost, me boste popravili potem. Bo ta center spadal pod urad in kdaj bo zaživel? Torej, govoril sem o situacijskem centru kibernetske obrambe, ste povedali, to je dodatna varnostna storitev, ki ne izključuje seveda lastnih zmogljivosti, ki jo bodo imeli zavezanci, ampak bo država z, bi rekel, strojno opremo in s programsko opremo za dodatnimi, če tako rečem, senzorji ponudila zavezancem najprej seveda znotraj kritične infrastrukture oziroma obrambnega načrtovanja in javnega sektorja, potem pa tudi vsem ostalim, da bodo lahko deležni tega dodatnega monitoringa. Namreč, kar se je izkazalo v zadnjih letih je, da se moramo počasi transformirati iz načina reaktivnega delovanja v primeru kibernetske varnosti v proaktivni. Se pravi, da zgolj in samo naslomba na antivirusne programe in tako naprej ni dovolj, ker imamo danes kibernetske grožnje, ki so narejene tudi s pomočjo umetne inteligence na način, da se tem obrambi izognejo. Torej potrebujemo dodatne monitoringe, omrežne sisteme in tako naprej in tak situacijski center bomo vzpostavili, tako kot ste rekli, pod okriljem urada. Med pomembnimi novostmi predloga so tudi uvedba platforme za samoregistracijo zavezancev, enotne platforme za prijavo incidentov in platforme za varno izmenjavo informacij. Za to bo skrbel ta center ali bo vsaka posamezna enota? Ne, za to ne bo skrbel center, bo pa za to skrbel urad. To se pravi, to, kar ste našteli, to so naši mehanizmi, da zakon ne postane dodatna birokratska ovira. Torej, mi vemo že danes, da so podjetja izpostavljena zelo številni regulativi, če tako rečem, od varstva osebnih podatkov do nekateri so tudi kritična infrastruktura in mi bomo, kar se tiče varnostnega dela, poenotili, se pravi, komunikacijo med državnimi organi in podjetji. Torej, vsi zavezanci, tako iz zakona po kritični infrastrukturi, ki bo nedavno sprejet v državnem zboru, kot naši zavezanci bodo uporabljali enotno platformo. In potem seveda bo ta enotna platforma, bi rekel, kot neka vrste kretnica pristojnim organom, odzivnim skupinam tudi posredovala podatke o teh, recimo temu, nevarnostnih dogodkih. Tako da z vidika samih podjetij bo to olajševalna okoliščina, enako velja za samo registracijsko platformo, na katere so se že pojavile tudi komercialne, mi bomo tudi pač uradno vzpostavili, da se bo na ta način lažje komuniciralo z zavezanci, da bomo imeli veliko bolj ažurne podatke, namreč brez podatkov o zavezancih, o njihovi osnovni infrastrukturi, potem je tudi seveda kibernetska obramba in preventiva zelo omejena. Tako da to so orodja, ki bo urad vzpostavil za lažjo implementacijo samega zakona. Pa še vprašanje, ki bi pravzaprav moralo biti prvo, je Slovenija kibernetsko varna država oziroma
Najbrž obstaja kakšna lestvica, kako smo na tej lestvici ocenjeni? Obstajajo lestvice, več njih, v vsakem primeru se nekako gibljamo v zgornji sredini, bi rekel najbolj recimo temu razvitih držav v smislu seveda števila tudi pristojnih institucij in zmogljivosti. Kar se tiče samega števila incidentov, so v stalnem porastu, kar pričajo tako komercialna poročila kot poročila Sicerta in naša poročila. Moramo pa nekaj vedeti, da število incidentov je ne samo posledica, bi rekel, večjega ali manjšega uspešnega zaznavanja oziroma obrambe, ampak je tudi kaže na, bi rekel, celo neko zrelost same države in njeno sposobnost, da navkljub temu, da imamo po vsem svetu kibernetske incidente, da smo sposobni jih relativno hitro omejiti, predvsem pa, da imajo minimalni vpliv na bistvene storitve tako v javnem sektorju kot tudi v gospodarstvu. Najlepša hvala. Še kakšno vprašanje? Hvala lepa, hvala in srečno. Hvala. Zdaj pa se nam bo pridružila ministrica za zdravje, dr. Valentina Prevolnik Rupel, ki bo predstavila predlog zakona o psihoterapevtski dejavnosti. Izvolite, ministrica. Najlepša hvala, vsem lep pozdrav. Kot vemo, področje psihoterapije v Sloveniji ni urejeno, zato smo na Ministrstvu za zdravje pripravili zakon, ki prinaša regulacijo psihoterapevtske dejavnosti in pa reguliran poklic psihoterapevta v zdravstveni dejavnosti. Cilj zakona je povečati kakovost, varnost psihoterapije v Sloveniji, tako v javnem kot v zasebnem sektorju, ter določiti standarde izobraževanja za psihoterapevta. Psihoterapija tako postaja zdravstvena dejavnost in bo lahko financirana iz obveznega zdravstvenega zavarovanja, torej na napotnico, kar do sedaj ni bilo mogoče. Brez napotnice bodo lahko tisti, ki potrebujejo, uporabniki do psihoterapevtske obravnave, prišli v okviru centrov za krepitev zdravja, centrov za duševno zdravje odraslih in centrov za duševno zdravje otrok in mladostnikov. Predlog zakona predvideva, da se lahko psihoterapija izvaja tudi na drugih področjih, naprimer policija, šolstvo, sociala ali kot samostojna zasebna dejavnost. Na podlagi zakona bo ustanovljena tudi zbornica psihoterapevtov, ki bo izvajala tudi določena javna pooblastila. Zakaj smo se odločili za zbornico? Zaradi strokovne kompleksnosti in razpršenosti področja in z namenom enakopravnega zastopanja vseh deležnikov. Se pravi, zbornica bo v okviru javnih pooblastil, ki so torej financirana s strani države, upravljala naslednje naloge: vodenje registra kandidatov in registra psihoterapevtov, podeljevanje, podaljševanje in odvzem licenc psihoterapevtov in izvajanje strokovnih nadzorov s svetovanjem v skladu z zakonom. Članstvo v zbornici bo obvezno, iz proračuna pa se bo financiralo le izvajanje nalog v okviru javnih pooblastil. Da bo lahko psihoterapevt pridobil licenco, bodo določeni jasni pogoji strokovne usposobljenosti. Se pravi, predlog zakona predvideva 2 poti, kako lahko psihoterapevt pride do ustrezne strokovne usposobljenosti, tako akademsko kot neakademsko. Obe sta primerljivi in določamo tudi ure izobraževanja za psihoterapevta po posameznih vsebinskih sklopih, ki jih mora psihoterapevt poznati. Predlog zakona predvideva različne vrste psihoterapevtskih pristopov, kot na primer družinska psihoterapija, eksistencialna terapija, gestalt terapija, integrativna psihoterapija, logoterapija, na osebo osredotočena psihoterapija, psihoanaliza, skupinska analiza ter tako naprej. Zdaj te pristope v začetni fazi določa zakon, nadalje pa bo minister za zdravje na predlog zbornice določal te pristope. Pristopi so pač v razvoju, se razvijajo, lahko pride kakšen novejši, tako da jih bo potrebno nadgraditi. Pristopi, ki so določeni v zakonu, so trenutno določeni na podlagi znanstvenih kriterijev oziroma temeljijo so podprti z dokazi. Se pravi, pogledali smo, kaj obstaja v Evropi, kateri pristopi so podprti z dokazi, kateri temeljijo na dokazih, in tiste smo zapisali v zakon.
Po uveljavitvi zakona je predvideno 12-mesečno obdobje. Tisti, ki želijo izvajati psihoterapevtsko obravnavo po preteku tega obdobja, morajo v roku 6 mesecev od uveljavitve zakona na Ministrstvo za zdravje podati zahtevo za priznanje poklicne kvalifikacije. Predlog zakona predvideva, da bo vpis v register in podeljevanje licenc do ustanovitve zbornice izvajalo Ministrstvo za zdravje, licenca pa bo izdana za obdobje 7 let, po preteku tega 7-letnega obdobja jo morajo psihoterapevti podaljšati. Vsi psihoterapevti bodo morali pred vpisom v register opraviti tudi strokovni izpit, poleg tega pa se smiselno uporabljajo določbe, ki jih predvideva Zakon o zdravstveni dejavnosti, se pravi recimo izobrazba, znanje slovenskega jezika in tako naprej. Ti pogoji niso specifično zapisani v tem zakonu, ker zanje veljajo že pogoji, ki so zapisani v Zakonu o zdravstveni dejavnosti. Hvala lepa, novinarska vprašanja. Ne, čakajte, boste dobili. Špela Lobej, Pop TV. Torej, naj bi ta zakon, ste prepričani, najbrž skrajšal čakalne dobe na psihoterapevtske obravnave, tako za otroke kot za odrasle? Tako je, dostopnost do psihoterapevtske obravnave bo seveda boljša, tudi bo lahko na napotnico, predvsem pa gre za to, da bodo vsi, ki potrebujejo psihoterapevtsko obravnavo, zagotovo to dejavnost znali opravljati, bodo za to ustrezno izobraženi, usposobljeni in bodo vpisani v register psihoterapevtov, ki ga bo vodila zbornica. Kot veste, do sedaj je stanje neurejeno, psihoterapijo lahko ponuja marsikdo, od sedaj naprej pa bo to regulirano. Tako da bo uporabnik predvsem zagotov, da bo dobro kakovostno varno storitev. So pa proti temu zakonu psihiatri, klinični psihologi, recimo kritičen tudi strokovni direktor pediatrične klinike, torej da vstopajo v sistem, zdravstveni sistem svetovalci, ki niso iz zdravstvene stroke in ki niso kompetentni v bistvu triažirati in diagnosticirati nekih duševnih motenj. Kako jim odgovarjate? Se pravi, vsak v zdravstvenem sistemu ima svojo vlogo, tako tudi psihoterapevti, ki bodo postali del tima. Naprimer v bolnišnični obravnavi bodo psihoterapevti postali del integralne celovite obravnave pacienta in zagotovo bodo imeli svojo vlogo, tako kot imajo svojo vlogo klinični psihologi, psihiatri in drugi zdravniki. Ne gre za to, da bi psihoterapevti delali nekaj, kar ne znajo, pač pa da upravljajo svojo nalogo in tisto, za kar so usposobljeni. Pomembno je, da pri tem res zakon predpisuje, kaj morajo psihoterapevti narediti, kako se morajo usposobiti, da lahko svoje delo kakovostno upravljajo. Kot veste, do sedaj tega ni bilo. Do kakšne mere ste vi v bistvu upoštevali pripombe psihiatrov in kliničnih psihologov, glede na to, da si oni predstavljajo to ureditev čisto drugačno, torej dvotirno, pač v enem sistemu, da bi ostali ta zdravstveni delavci, in potem v drugem te svetovalci. Skratka, njihov predlog, kako urediti to področje, pač popolnoma drugačen. Glejte, to je bila tudi, če se spomnite, prva verzija, kjer smo imeli svetovalca in psihoterapeuta, vendar smo ravno po prejemu pripomb se strani deležnikov to spremenili. Določili smo poklic psihoterapeuta v zdravstveni dejavnosti, ki je enoten. Se pravi, psihoterapevt je psihoterapevt, ne glede na to, kje deluje, je pač del zdravstvene dejavnosti in mora biti usposobljen v skladu s kriteriji in zahtevami, ki jih predpisuje zakon. Samo še to, kar se tiče teh pristopov, ki jih opredeljuje Evropska zveza za psihoterapijo, tudi teh v bistvu nekako psihiatri in klinični psihologi pač ne priznavajo vseh, kot znanstveno podprtih, ali kako bi rekla. Kako to komentirate? Glejte, mi smo pregledali vse pristope, ki jih ima Evropska zveza za psihoterapijo. Izbrali smo in zaenkrat zapisali v zakon tiste, ki temeljijo na dokazih, ki so znanstveno podprti. Tako da tisti pristopi so zapisani. Razumemo pa vsi, da je psihoterapija novejša znanost, ki je doživela ogromen napredek v zadnjem desetletju in da se ti pristopi sproti razvijajo. In zagotovo bodo prišli še neki novi, ki jih sedaj ni v zakonu, tako da to jemljemo nekako kot neko živo materijo, ki se bo še spreminjala. Zato tudi določba v zakonu, da bo kasneje, ko se bodo pristopi razvijali, jih bo ministrstvo na predlog zbornice še prilagajalo in spreminjalo. Naslednje vprašanje. Domen Mezek, Nova TV. Mene pa zanima, vemo na splošno v zdravstvu, sprašujem, da brez zdravnikov zadeva ni rešljiva. To stanje v zdravstvu, ki je nevzdržno. Več zdravnikov na to opozarja, da se še vedno čakalne dobe daljšajo in da z novo novelo, ki je bila zdaj, kakor se spomnim, zablokirana v državnem svetu,
da bojo za nekatere dejavnosti daljše še za 20% te čakalne vrste. Ne. To recimo Alenka Forte poudarja posebej, pa tudi drugi zdravniki so zelo nejevoljni, zakaj vlada ni pripravljena bolj prisluhniti strokovnjakom, torej recimo posluša je nula, ne posluša pa dovolj strokovnjakov, recimo konkretnih, ki kar naprej opozarjajo na to, da bojo zadeve še slabše, če bo vlada vztrajala pri tem, kar vztraja. Se pravi, zakon o zdravstveni dejavnosti je bil včeraj obravnavan v državnem svetu, bil je izglasovan odložilni veto, zdaj se bo zakon vrnil v državni zbor, se pravi odbor za zdravstvo in potem na parlamentarno sejo. Se pravi, čakalne število nedopustno čakajočih, kot vemo, na prve preglede je padlo, kar v veliko dejavnostih. Čakalne dobe, pa o čakalnih dobah pa že dolgo nismo govorili, zakaj ne? Zato, ker je definicija čakalnih dob nejasna oziroma je do sedaj ni bilo. Postavili smo jo mi, in sicer smo jo postavili kot čas, ki preteče od trenutka, ko se nekdo piše v čakalno vrsto in do trenutka, ko storitev dobi. Tega do sedaj ni bilo. Čakalna doba se je merila kot od trenutka, ko je bila izdana napotnica, do prvega okvirnega termina. Prvi okvirni termin pa je bil postavljen zelo pavšalno, velikokrat v odvisnosti od tehničnih zmogljivosti informacijskih sistemov posameznih izvajalcev. Tako da je to zelo nedorečena čakalna doba, zato jo tudi ne želim uporabljati. Glede na povedi, kaj se bo zgodilo, mislim, da glede na to, da je vse odvisno od tega, kako se bodo odločali zdravniki, kako bodo videli te motivacije, ki smo jih vključili v zakon o zdravstvenih dejavnostih in jim omogočili, da delajo več in zato tudi prejmejo plačilo, da nihče ne ve točno, kako se bodo zdravniki odločali. Ne mi, ne zdravniška zbornica, tudi gospa Bejović, dr. Bejović je na primer povedala, da težko ocenjuje, kakšen bo učinek, tako da ta ocena 20% je zagotovo pavšalna. Tudi mi ne znamo oceniti. Kot pa sem že povedala, se bodo neke spremembe v sistemu zgodile. Cilj, ki ga pa bomo dosegli z zakonom o zdravstveni dejavnosti, pa je ta, da bomo dejavnost ustrezno regulirali in jo naredili transparentno. Ja, izvolite, samo dajte na mikrofon, prosim. Kako pa razumete ta pesimizem, kako bi pomirili zdravnike, da pa vsem bo boljše? Ker še vedno dejansko zdravniki marsikateri poudarjajo, da lahko pač ključni je bolnik, ne? A bojo v zasebnem zdravstvu ali pa v javnem zdravstvu, bistveno je, da ZZZS krije zadevo, ne? Kakor razumem pač stvar. Zdaj, ne, da se zadeva strogo loči, ne? Zdaj, pač ključni je, a se je ta novela zakona po vašem dovolj osredotoča na bolnika, ker recimo nekateri zdravniki poudarjajo, da ne, da pač ne bo odgovorila na ključna vprašanja, ne? Na ključne probleme. Ja, zagotovo novela se osredotoča na pacienta, to je dejstvo. Velika prednost te novele je tem, da prvič definira javno zdravstveno mrežo. Se pravi, v javno zdravstveno mrežo vključuje javne zavode in pa, kot ste omenili, zasebne gospodarske družbe, to so koncesionarji, ki so plačani s strani Zavoda za zdravstveno zavarovanje, a ne, se pravi iz javnih sredstev. Zdaj, prehajanje med obema je seveda mogoče, dejstvo pa je, da novela zahteva, da zdravnik opravi v svoji, oziroma tudi drugo zdravstveno osebje, cel tim, opravi svoje delo v matični ustanovi. Ko pa to delo opravi, pa so možnosti odprte za nadaljne delo. Vsi si želimo skrajšanja čakalnih vrst, zato ponujamo številne možnosti, da se opravlja delo kasneje, se pravi po podjemnih pogodbah, delo pri koncesionarjih, za kar mora recimo nekdo, ki je zaposlen pri matičnem delodajalcu, dobiti soglasje pa dobi, ko je delo opravljeno. V ta namen uvajamo tudi efektivno merjenje opravljenega dela, kar se mi zdi pomembno, to tudi nekako zdravstveni delavci zagovarjajo, da je to pomembno in to bomo imeli prvič izmerjeno, metodologija pa bo enotna, kar se mi zdi tudi fino, zato da bojo zadeve primerljive med različnimi izvajalci. Lea Majcen-STA, če smo že pri ZZD-ja, me zanima vaš komentar na veto državnega sveta, ki ga je podal včeraj. Pričakujete, da bo ob novičnem glasovanju državnega zbora novela še enkrat potrjena in napoved je tudi bila strani Fidesa, če se ne motim, po ustavni presoji tega zakona?
Torej, kot sem že povedala prej, je nekako bil veto pričakovan, tako da včeraj se ni zgodilo nič kaj, kar ne bi pričakovali. Mislim, da je bila razprava v Državnem svetu dobra in da smo dobro pojasnili razloge, zakaj smo pripravili novelo na način, kot smo jo. Mislim, da smo tudi dobro odgovorili na vsa vprašanja, ki so jih postavile državne svetnice in svetniki. Ja, vsekakor pa pričakujem, da bo novela ob ponovni obravnavi v Državnem zboru potrjena. Dobro, pa če se vrnemo nazaj na prvotni zakon o psihoterapiji, torej kot je, če se navežem na kolegico Špelo, klinični psihologi, pediatri in psihiatri so danes opozorili tudi, da bodo na podlagi tega predloga zakona ljudi z duševnimi težavami zdravili posamezniki brez ustrezne izobrazbe oziroma bo ta bistveno nižja, kot je potrebna v tem trenutku za vstop teh specialistov v javno zdravstvo, kar je še posebej sporno pri obravnavi otrok. Prav tako pa so opozorili tudi na to, da Evropska zveza za psihoterapijo določa pristope, med katerimi so tudi takšni, ki vpeljujejo psevdoznanost. Kako boste torej s tem zagotovili ustrezno oskrbo ljudi na področju duševnega zdravja? Ja, verjetno pri tem pomisleku izhajajo iz sedanjega stanja, ker stanje sedaj je popolnoma neurejeno. Ravno zato je ta zakon o psihoterapevtski dejavnosti potreben in tudi določa ure strokovnega usposabljanja, ki jih mora opraviti nekdo, da dobi naziv psihoterapevt. Se pravi, vsebina strokovnega usposabljanja je tako sestavljena iz teoretičnih vsebin, iz osebne izkušnje, iz izvajanja, recimo 650 ur izvajanja vrste psihoterapevtske obravnave, srečanja s supervizorjem, usposabljanja na področju duševnega zdravja in drugih sorodnih področji, potem pa tudi zaključnega preverjanja in pa strokovnega izpita na Ministrstvu za zdravje. Se pravi, vse te ure, ki so določene, zagotavljajo, da bojo psihoterapevti imeli ustrezno znanje in usposobljenost za ustrezno, kakovostno in varno obravnavo uporabnikov. Sedaj, kot veste, stanje ni tako, imamo različne psihoterapevte in zato je bila potreba, da se to regulira, da se dejansko določijo te vsebine izobraževanja in usposabljanja, je bil ta zakon zato dejansko nujen. Pa je to število ur enako, kot ga morajo opraviti specialisti, ki želijo vstopiti v javno zdravstvo? Tukaj ni nobene razlike. Mislite, kateri specialisti? Te, ki pač danes, ko še ta zakon ne velja, pač delujejo v javni mreži. Bodo tudi po novem, to število ur isto, se pravi, bodo tisti, ki bodo izvajali psihoterapijo, enako usposobljeni, je to število ur enako oziroma zahteve, ki jih imajo za pridobitev. Ja, zdaj, če primerjamo specialiste, že specializacije so različno dolge po različnih področjih, tako da ne moremo čisto dejansko primerjati vsake specializacije med sabo, nekatere trajajo različno število let že, To število ur se nanaša na približno 4 leta. Na področju psihoterapije, to je edina zahteva, tako da nimam s čim primerjati zdaj, ker zdaj pač tega ni, zdaj smo to regulirali. Lahko pa vam povem, recimo v Evropi, kakšne so zahteve za usposobljenost, ki ima tudi evropske države imajo nekoliko različno število ur, mi smo nekje na zgornji meji, tako da smo med bolj zahtevnimi, glede na to, kaj zahtevamo za usposobljenost in znanje psihoterapevtov. Glede teh pristopov, ki vpeljujejo tudi psevdoznanost? To sem že povedala, se pravi, pregledali smo te pristope, ki jih ima Evropska zveza za psihoterapijo in smo seveda zapisali tiste, ki temeljijo ki so podprti z dokazi oziroma ki so znanstveno dokazane, utemeljeni. Še to, klinični psihologi opozarjajo tudi, da ni sistemskega financiranja specializacij iz klinične psihologije. Kdaj in če boste to uredili? Ja, to urejamo, imamo zdaj začasno ureditev, ampak se trudimo, tako kot na vseh ostalih področjih, da bomo to uredili. Samo še to omenijo tudi, da predlog zakona o psihoterapevtski dejavnosti, torej psihoterapevte obvezuje odgovornosti poslabšanja duševnega zdravja uporabnika, če tega ne pove svojemu psihoterapevtu, medtem ko je pa odgovornost zdravnikov zelo jasno opredeljena in nadzorovana.
Ne, to pa je ravno obratno, a ne? Ravno zato, ker zaradi tega zakona se bo uvedel nadzor, tudi strokovni nadzor, zato imamo zbornico, ki bo to področje regulirala in bo tudi zaradi tega odgovornost psihoterapevtov večja kot do sedaj. Tako da to ne drži. Še eno vprašanje, pa ne vem, morda bolj zapet. Pojdimo najprej na zakon, pa bomo potem še na verjetno Zalarja, če je to vprašanje. Hanna Pincolič, RTV. Dva različna načina, kdo bo lahko postal psihoterapevt. Enega ste sicer že omenili, strokovno usposabljanje, ampak če lahko sam to primerjavo, prvi način in drugi način, po katerih dveh smereh, kaj mora nekdo? Torej nista dva načina, gre za to, da ure so po obeh načinih enake in znanja in usposabljanje so ista. Gre samo za to, da v Sloveniji in tudi v drugih evropskih državah pravzaprav nimajo še tako veljavnega tega tako imenovanega akademskega izobraževanja, pač pa izobraževanje teče preko društev. Zdaj prehod na to akademsko izobraževanje se v Evropi še ni zgodil. Zakaj ne? Ker je psihoterapevtska dejavnost bolj ali manj nova znanost, ki se šele razvija oziroma ki se je recimo doživela hiter razvoj. Tako da to usposabljanje nekako ne sledi čisto takoj, a ne. Sta pa oba načina, ne glede na to, katerega zbere, v vsebinah in v urah povsem primerljiva. Torej, kaj prvi določa in kaj drugi, na kratko samo? Eno je v bistvu akademsko, eno je pa preko društev, vsebine so popolnoma enake in tudi ure oziroma zahtevnost, torej znanje, usposobljenost na koncu psihoterapevtov popolnoma enaka. Po novem bo zdravnik lahko napisal napotnico, zakaj takšna odločitev, kaj bi s tem želeli doseči, morda dostopnost? Dostopnost, večjo dostopnost v zdravstvenem sistemu in pa tudi smiselno je, poglejte, če nekdo dejansko to potrebuje, je smiselno, da pride v zdravstveni sistem. Morda samo še glede druge teme. Zjutraj ste rekli pred sejo vlade, da ste proti vnovičnem imenovanju Bojana Zalarja za direktorja psihiatrične klinike. Zakaj takšna odločitev in še mogoče, če Zalar ne dobi soglasja vlade, kaj potem sledi? Je ponoven razpis in kdaj bi to lahko potem bilo? Tako je, se pravi, ne podpiramo pač imenovanja in tak bo tudi predlog vladi. Zakaj ne? Zato, ker veste, da je bil na psihiatrični kliniki izveden sistemski nadzor, ugotovljene so bile določene nepravilnosti, ministrstvo je izdalo odločbo in te nepravilnosti po analizi ministrstva niso bile v celoti odpravljene. Meni je zelo žal, da je do teh nepravilnosti sploh prišlo. In zato pač želim, da se vodstvo zavzame in da v bistvu se to prej odpravi. Še nekaj ste me vprašali? Tako, razpis bo ponovljen. V tem primeru bo razpis ponovljen. Veronika Rupnik, Dnevnik. Jaz sem imela vprašanje vezano na še eno imenovanje na današnji seji vlade, tako da v bistvu to niti ni toliko vprašanje za ministrico, ampak mogoče za vas, ker resornega ministra seveda ni. In sicer torej na vladi je bila točka o soglasju k imenovanju gospoda Papeža za vnovični mandat na čelu ZPIZ-a. Zakaj v bistvu vlada še v zvezi s tem ni sprejela nobene odločitve, ampak se zadeva menda zamika na jutrišnjo dopisno sejo? Hvala. Vlada, minister Mesec je predstavil to točko, vlada pa je prekinila obravnavo predloga soglasja k imenovanju generalnega direktorja Zavoda za pokojninsko in invalidsko zavarovanje in bo odločitev, kot so se dogovorili, predvidoma sprejela jutri na dopisni seji. Več o tem pa je stvar razprave, ki pa ni javna. Špela? Ja, jaz bi samo še vprašala, kako je mogoče, da je ta zakon o psihoterapiji naletel na tako hude kritike vse najbolj pač kompetentnih strokovnjakov na tem področju, ne? Zakaj pač niste enostavno sodelovali oziroma kje je tukaj pač prišlo do tega, da zdaj oni na ta način nasprotujejo, ker oni se resnično ne strinjajo z ničemer v tem zakonu, a ne? To je povsem nekako v bistvu razumljivo. Poglejte, področje je bilo neurejeno zelo veliko časa in opravljanje dejavnosti je šlo po svoji neki naravni poti, se je razvilo in ni najboljše za uporabnika. Naša skrb tukaj je uporabnik, se pravi, mi postavimo pa zdaj pravila v to neurejenost, postavimo pravila
za izobraževalne ustanove in za psihoterapevta. In seveda, ker je pač dejavnost bila nekako stihijsko razvita, ker je ne urejena na trgu, marsikdo teh pogojev ne izpolnjuje. Tako da, ja, so nasprotovanja z vseh strani, mi smo se z vsemi pogovarjali, ni res, da nismo sodelovali, imeli smo veliko dialoga, tudi v zadnjih fazah priprave zakona. Zakon je bil, veste, da je bila javna razprava celo podaljšana, tudi tam smo prejeli več kot 100 pripomb, 100 komentarjev in smo jih v največji možni meri upoštevali. Res pa je, da smo imeli pred očmi kot prvo in glavni cilj uporabnika. In nanj smo, v bistvu na uporabnike smo prilagodili vse odločbe, ker želimo vse določbe zakona, ker želimo, da dobi kakovostno in varno obravnavo. Katere recimo točke pa pripombe kliničnih psihologov pa pač psihiatrov ste upoštevali, a ne, da ste recimo jim prisluhnili, ko ste rekli? Pri marsikateri, zdaj, da bi jih jaz zdajle na pamet vam znala našteti po členih, bi težko. Veste, bilo jih je to ogromno število strani, a ne, ampak tudi s strani psihoterapevtov so prišle pripombe, tudi s strani ostale javnosti in smo jih smiselno vključili. Recimo že to, da nista dva poklica, a ne, se pravi psihoterapevt in psihoterapevt svetovalec, potem kje se opravlja psihoterapevtska dejavnost, na kakšen način se opravlja v drugih sektorjih, ne samo v zdravstvu, že v samih osnovah pravzaprav. Še kakšno vprašanje? Jaz sem na mikrofon. Zdaj bi glede dolgotrajne oskrbe, a lahko vas? Ne, mislim, nič ne vem, ker ni bo to točka na današnji seji. Dobro, nasplošno, če lahko tudi vprašam vi. Jaz bi res priporočala, da se na Ministrstvo za solidarno prihodnost obrnete. So imeli tudi ta teden neke izjave na temo dolgotrajne oskrbe in začetka uveljavljanja. Zdaj teh 100 milijonov, kako se je govorili, pa zdaj... Žal, danes to ni bilo na seji vlade in ne morem pomagati, lahko pa vam priskrbimo pisne odgovore Ministrstva za solidarno prihodnost. Prosim. Hvala lepa, če ni več vprašanj in nasvidenje.